Javno podjetje za mestni potniški promet Marprom novost uvaja s 1. septembrom prihodnje leto. Potnike pa s podražitvijo cene ene vožnje ob plačevanju z denarjem navaja že sedaj. To je uvedeno 2 evra plačilo pri vozniku z namenom, da navadimo ljudi, da si vozovnice urejajo v predprodaji, zdaj pa za primerjavo 10 voženj pa stane 7 evrov. Naš plan je poskusno začeti z novim sistemom obratovati 1.7., zato ker nastopijo počitnice in pride do velikega upada potnikov, da lahko porodne težave rešujemo v tistih 2 mesecih, ko so počitnice. Koliko bo cena ene vožnje? Cena je 80 centov danes in jaz mislim, da se cena ne bo spreminjala v prihodnosti. Kartica za avtobusne vožnje danes stane 2 evra. Tudi ta cena po besedah direktorja Marproma ostaja nespremenjena. Kupiti jo je mogoče na 32 prodajnih mestih. Drugo leto se bo ta številka zvišala na 150. Na kartomatih, ki bodo drugo leto na žalost samo 4, pač investiramo lahko samo to, koliko imamo. Na kartomatih bo to 365 dni na leto, 24 ur na dan. Na ostalih prodajnih mestih pa v času obratovanja. Verjamem pa, da je kar nekaj bencinskih črpalk, lokalov, ki so dolgo odprti, kjer bo pač to polnjenje možno. Ali bo ta mariborska, recimo i urbana, ponujala še kakšne druge storitve? Zdaj Marprom upravlja v mestu 3 gospodarske javne službe, prevoz gondolo, prevzemamo parkirišča konec meseca, in pa avtobusni promet. Vse te 3 dejavnosti bodo povezane na eno pametno kartico. Kdo bo partner pri tem projektu, kdo bo izvajalec tega projekta? Tako je, mi smo vezani na integrirano vozovnico za javni potniški promet, ki je uvedlo Ministrstvo za infrastrukturo. Partner, se pravi za tehnično podporo, je Margenta, ki je že na razpisu uspela pri ministrstvu, mi želimo pač to samo nadgraditi. V prvi vrsti je prednost tem, da ne rabiš pri sebi denarja. To je v prvi vrsti. Jaz verjamem, da ko bo enkrat to uvedeno na gondoli, na vseh parkiriščih v mestu, na avtobusnem prometu, da se nam bodo priključili še ostali. To možnost bodo imeli, na vse zadnje osnovna infrastruktura bo vzpostavljena, recimo, ne vem, kopališče, knjižnica, kar nekaj takih, ki pač imajo veliko število obiskovalcev in pač danes morajo tja prihajati z gotovino ali s kreditnimi karticami, z neko pametno mestno kartico, ki je lahko razdeljena na več segmentov, kar pomeni, da imaš tudi v njej denarnico, ne samo število voženj ali pa ur parkiranja. Je ta rešitev možna. Ljubljana je vzorčen primer, to so uvedli pred 10 leti, njihov sistem je danes sicer proti temu, kar mi nabavljamo ali pa želimo nabaviti, že zastarel. Marprom je skupaj z mestno občino Maribor sicer v pripravi razpisa za 6 novih vozil, ki bodo v Mariboru na ceste postavljena prihodnjega avgusta. Trenutni vozni park zajema 64 avtobusov. 139 voznikov in voznic pa dnevno prepelje okoli 20 tisoč ljudi. Novost, ki stopi v veljavo že 1. novembra letos, pa se obeta pri sistemu plačevanja parkirnine v mestni občini Maribor. Koncesionar za storitev je postal prav Marprom. Prej pri parkirnem lističu so se morali za podaljšanje parkirnine vrniti k parkomatu in ponovno vplačati ter namestiti parkirni listič. Sedaj bomo uvajali možnost, da bo parkirnino moč plačati tudi še na druge oblike. Se pravi, še vedno ostaja parkomat, še vedno ostajajo kovanci, parkirni lističi, ampak dopolnjena možnost plačila bo pa z pomočjo moderne, sodobne tehnologije, mobilnih naprav, morda s poslanim SMS sporočilom na določeno številko, ki bo zapisana na samem parkomatu oziroma tam na vidnem mestu na parkirišču, ali pa s pomočjo mobilne aplikacije, ki si jo naložimo na svoj telefon in pa potem s pomočjo le-te in vnosa registrske številke vozila plačamo parkirnino. Nadzor plačila parkirnin bodo namesto redarjev začeli izvajati nadzorniki družbe Marprom, ki bodo ugotavljali, ali je bila parkirnina plačana na parkomatu, ali je bila plačana preko tega novega sistema mobilnega plačevanja in vkolikor ni bila ne na en, ne na drug način, ali ne plačana ali ne podaljšana, bodo temu vozniku dali obvestilo, da ima možnost plačila dnevne parkirne karte. Ta bo veljala tudi ob menjavi parkirišč. V primerjavi z globo pa bo njena cena nižja, 13,5 evra. Cena parkirnine sicer ostaja enaka. Trenutno je na voljo okoli 2000 plačljivih javnih parkirnih mest. Vse informacije bodo na voljo na spletni strani Marproma, Mestne občine Maribor in na parkomatih.